Danes v temi dneva v goriški knjižnici Franceta Bevka poleg knjig na izposojo tudi orodje in aparati. Vinko Gorenak o strankah v vladi in evropskih volitvah. Lepo pozdravljeni. V goriški knjižnici Franceta Bevka si bodo uporabniki poleg knjig lahko izposodili tudi orodje ali gospodinske aparate. Knjižnica v mestu in okolici ima kar 9 izpostav. Skrbi za bralno in drugo kulturo. Skoraj vsak dan se v knjižnici kaj dogaja. Vodijo številne projekte, po novem pa bodo nudili tudi izposojo reči. Imenuje se Knjižnica reči. Temelji pa na souporabi predmetov, ki jih v gospodinstvih uporabljamo zgolj občasno, je povedala Saša Vidmar iz knjižnice, ki je tudi naša današnja gostja. Lepo pozdravljeni, hvala, da ste se odzvali našemu povabilu. Hvala in hvala vam za povabilo in smo veseli. Nam lahko najprej poveste, kako ste prišli na to idejo? V bistvu, na to idejo smo prišli bolj na povabilo gospoda Joša Derlinka iz knjižnice reči v Savskem naselju v Ljubljani. Zdaj smo začeli sodelovati in ideja se nam je zdela izjemno zanimiva, tudi za našo lokalno skupnost, pa tudi zaradi tega, ker Goriška knjižnica sledi zelenim načelom in trajnostnim načelom agende Združenih narodov do 2030. Kako pa je zasnovana knjižnica reči? Knjižnica reči v bistvu deluje na souporabi predmetov, ki jih sicer v gospodinstvih rabimo le redko. Recimo, ne vem, si kupimo, ne vem, rezalnik ploščico, zdaj karikiram in ga potrebujemo samo, ne vem, 2 dni in potem nam leži v garaži. Nek sosed spet nekaj počne ali pa, ne vem, vrtalni stroj rabi za, ne vem, obesiti sliko, potem pa spet leži nekje v predalu in tako nakupujemo vsi in kar je v bistvu škodljivo ne samo v bistvu ja, za okolje, za potrošništvo, za vse. Gre za pač souporabe predmetov, ki jih v gospodinstvih rabimo le redko. Tukaj pride v poštev tudi orodje? Tudi orodje, zdaj pri nas recimo so bili kakšni vrtalni stroji ali pa recimo zanimiv ta puhalnik za listje, kakšne teleskopske žage. Sicer v naši knjižnici se bomo omejili na bolj manjše predmete, bolj manjše naprave, predvsem zaradi tega, ker tudi nimamo tako veliko prostora, da bi lahko hranili vse to. Mogoče pa se bomo v bodočnosti povezali še s kakšno drugo organizacijo in bomo ponujali tudi druge stvari v souporabo našim občanom. Kako so ljudje to novo idejo sprejeli? Moram reči, da naši člani izredno dobro, tudi nabrali smo že kar nekaj predmetov, čez 20 je teh, ki jih bomo zdaj vključili v knjižnico reči. Še zdaj nas veliko kontaktirajo in sprašujejo, kaj lahko prinesejo. Ne vem, en odziv anketi mi je bil izredno zanimiv, ker je nekdo napisal, prosim, čim prej in se nam je zelo res fajn. Kako bo pa potekala izposoja? Bo potrebno plačilo? Na voljo bo naša knjižnica reči, bo na voljo vsem članom Goriške knjižnice. Kot so že naši občani in člani navajeni, v Goriški knjižnici stvari ponujemo našim uporabnikom brezplačno za dobro lokalne skupnosti. Vse, kar bo, kar smo se za zagotovo že dogovorili, je to, da mogoče bo načeloma novo vse brezplačno. Ste pri organizaciji naleteli na kakršnekoli težave? V bistvu največja težava je bila, tako kot ste omenili, s prostorom. Na srečo imamo pri nas en tak prostor, ki se mu reče mojstrovalnica, ki je namenjena ustvarjanju s 3D tiskalniki, s 3D peresi in skeneri. In tam smo dobili en tak prostor, ki bomo te predmete lahko razstavili. Tudi urnik bo temu bo enak, tako kot mojstrovalnica. Pa tudi imamo tam eno manjše skladišče, ker bomo to skladiščili. Smo ga mogli počistiti, spraviti, kar je v bistvu super, ker smo naredili še malo čistke na okrog. To je v bistvu bila največja težava, ki smo jo imeli. Pa tudi, ne vem, moram reči, tukaj res nam je veliko pomoč Još Derlinki iz knjižnice reči, pa tudi podjetje Zeus, s katerimi sodelujemo, tako da so nam veliko podporo in pomoč tudi pri serviseranju, recimo
naprav in vse, kar je povezano s tem. Goriška knjižnica je zelo vpeta v življenje na Goriškem. Katere dejavnosti so pri ljudeh najbolj priljubljene? Ja, v zadnjem času moram reči, da so zelo popularni oziroma zelo radi obiskujejo naši uporabniki vse naše bralne klube, ki jih imamo veliko novih, tudi veliko novih dejavnosti na področju bralnega opismenjevanja nastaja in je že v teku. Sicer pa lahko omenim med drugim, da je zelo priljubljena tudi knjižnica Semen, kjer skupaj, v bistvu, v katero naši člani naše knjižnice v bistvu si lahko izposojajo semena, jih doma posadijo in na to ponovno vrnejo. Moram reči, da knjižnica Semen je prisotna tudi že v 20 splošnih knjižnicah po Sloveniji, tako da v bistvu na tem področju, področju zelenega veliko delamo. Izpostavim lahko tudi številne dejavnosti povezane z, kot so recimo razne razstave, morda bi omenila tudi vse prireditve, ki jih imamo, spravi od pogovoru z različnimi avtorji, ki prihajajo v knjižnice, literarni večeri, domoznanski večeri. Moram reči, recimo, domoznanske vsebine so zelo priljubljene. Veliko delamo tudi, smo sourodniki portala dobreknjige.si, kjer v bistvu objavljamo anotacije, kjer lahko potem naši, v bistvu vsi Slovenci, izbirajo knjige za branje po teh opisih, ki jih pripravljajo slovenski bibliotekari. Ste podobno prakso, kot je knjižnica Reči, opazili tudi v tujini? Ja, te knjižnice so že v splošnih knjižnicah zelo prisotne, predvsem na področju, predvsem v Nemčiji recimo so zelo popularne in pogosto tudi pri nas je zdaj recimo še vzpostavila tudi že v novomeški knjižnici. Oni razmišljajo tudi v Postojni, tako da ni nekaj, kar bi bilo tako neobičajnega, kot se na prvi pogled zdi knjižnice, kot se na prvi pogled zdi, da je taka stvar pač v knjižnicah. Gre za to, da knjižnice imamo izobraževalno funkcijo, imamo funkcijo, ki skrbi za osveščanje lokalne skupnosti, ki povezuje prebivalce lokalne skupnosti na zelo različne načine. V bistvu smo centri naših lokalnih skupnosti ena izmed najbolj dostopnih storitev, kar jih je v bistvu naših lokalnih skupnosti in to je, zato nam to nam omogoča umeščanje tovrstnih storitev tudi v knjižnico. Hvala za te odgovore in lep pozdrav. Hvala vam. Nasvidenje. Tanja Fajon je diplomirana novinarka. Med letoma 2001 in 2009 je bila dopisnica RTV Slovenije iz Bruslja in je z mikrofonom v roki tekala po tamkajšnjih hodnikih tudi za ministri in državnimi sekretarji iz Slovenije. Sploh pa je tako tekala za našimi poslanci v Evropskem parlamentu. Borut Pahor je v tistem času ponudil mesto na listi SD za volitve v Evropski parlament. Tega Tanja Fajon seveda ni zamudila in je zadevo izkoristila. Kar 3-krat je bila poslanka Evropskega parlamenta, kar ji bo po njenem 65. letu starosti poleg slovenske pokojnine navrglo še 4.500 evrov iz Bruslja. Hvala Borut Pahor, bi lahko rekla leta 2023, ko Borut Pahor ni več opravljal predsedniške funkcije in se je želel politično vrniti v SD, kjer je bil od nekdaj. Toda dobrota je sirota, pravi naš pregovor in to se je zgodilo tudi Borutu Pahorju. Ko si je želel vrniti v SD, mu je namreč Tanja Fajon zaloputnila vrata in povedala, da tam ni zaželen. Seveda se kolumna Vinka Gorenaka nadaljuje na naši spletni strani Nova24TV. Sicer pa smo Vinka Gorenaka povabili v studio, da bi ga za mnenje povprašamo v živo. Gospod Gorenak, hvala, ker ste prišli v naš studio. Pozdravljeni. Glejte, najprej bi vas prosila, če malo pokomentirate dogajanje v slovenskih strankah, recimo zadnja Miha Kordiš, poslanec je v Levici očital, recimo tudi, da se zaposluje na lepe oči in tako naprej. Potem so ga pozvali, da ne zapusti stranko Vatovec konkretno. Tudi to, ta
odločitev je bila javno, z novinarji. Kako komentirate vse to? Se v Levici kaj dogaja ali je vse v redu? Glede, zdaj, najprej moram reči, kaj to Levica je. Ne? Ja. Zdaj, ni klasična politična ne. Stranka, ampak je skupek večjih teh političnih grupacij, zato oni govorijo od kojim najem koordinatorju. Oni tako, nikoli ne ja. Rečejo predsednik stranke ali kaj takega. Ne? Glede, prvič, kar je, se točno vidi, ne? Da so zbrani ljudje, tako rekoč iz vseh vetrov. Ne? Oni so prišli v parlament leta 14 na osnovi vseh tistih protestov, če se dobro spomnite, ki so bili tam potem 12-13. Tudi njihov prihod v parlament, ne vas spomnim, kak je bil, ne, z nekimi maskami, pa ne vem čem, pa musko in tako dalje. In tako dalje. Zdaj ljudje, ki se pritepejo vseh vetrov, imajo sicer neko skupno orientacijo, ki se je reče levo razmišljanje, a ne, ampak med njimi očitno prihaja tudi do velikih razlik. Ne? Zlasti velikih razlik takrat, ko je pa treba se vsesti na ministrski stavček, ne? Kar zdaj trije so vse, med njimi Luka Meseca. Ne? Drugi pa še vedno lahko kritizirajo iz ozadja, šimfajo in ne vem kaj vse. Ne? Glede, jaz bom tako rekel, ne? Kordiš pač predstavlja eno krilo, ne, znotraj Levice, ne, ki je verjetno do skrajno, ne, verjetno njegovih pogledov ni bilo mogoče akceptirati skozi ministerske naloge. Hkrati pa je treba reči nekaj, ne, da je Levica vendarle politična stranka v tej vladi, ne, ki relativno solidno uresničuje svoj skrajni levi program, ja. kar je po svoje zaskrbljujoče. Jaz mislim, da bo ta frakcija Kordiševa skupaj s temi 20 ljudmi, ali koliko jih je že izstoplo, ne, šli po svoje. Mislim, da ne. Ker gledajte, klasične politične stranke, kakršna je in Nova Slovenija, SD, če hočete, ali pa SDS, ne, imajo to vezivo, ne, bom rekel, notranje, veliko močnejše kot pa tile, ne, ki nastanejo za eno leto ali pa za dva mandata, kot je zdaj le, Levica. Recimo, Miha Mesec dela seznam prioritet vlade. Ja, to je smešno. Ta novica je sicer že kar ima neko brado, ampak gledajte, na misli bi bil predsednik vlade tisti, ki ima v rokah, bom rekel, volan, če bi temu tako rekel, volan, ki se imenuje koalicijski volan, ne, seveda, to prepušča Luki Mescu. Ne. Potem je relativno jasno, kak ta program bo in ki bojo prioritete. Ne. Seveda bojo tam, kjer pač Levica največ da, ne, poudarka, ne, kar ni prav. Ne. Predsednik vlade kaj tega ne more spustiti z rok. On je tisti, ki bo skupaj s finančnim ministrom verjetno delo neke prioritete. Ne. Če pogledamo zdaj drugo stranko, SD, tudi tukaj so določeni očitki za Erika Breclja, bi lahko rekli, da je žvižgač nekakšen in prav on je stranko obtožil korupcije. Ja. Zdaj, nič se ni zgodilo, Breclj pravi, da bo, se bo čudil, da ga ne, če ga ne bodo tožili. Kako se to vi komentirate? Vidite, Breclj je posebnež, ne? To tudi moramo kar nekako reči. Ne? On ima vedno polna usta korupcije in vseh teh zadev, ne? V zdravstvu, ko je pa treba prevzeti odgovornost, ne? Ne pozabimo, da so mu ponudili tudi mesto ministra, pa ni pripravljen te zadeve narediti. Ampak vse, ne, značilno je, da je on, ki pravzaprav vodi eno od komisij v tej vladi, mislim, da vodi. Zdravstveno, seveda. Ja, za zdravstvo, ja. Da stranko, kateri del, pravzaprav je, odnosno, kateri svetuje, no, če bi temu tako rekli, obtoži največjih korupcijskih ravnanj. Nenavadno, ne, vendar nekaj soli na tem je, po mojem mnenju. Ne. Že zato, ker je tudi takrat so oni napovedali, da ga bojo tožili, ne vem, kaj vse bojo naredili. Ne. Zato je Breclj tudi rekel, ne, da bo užaljen, če ga ne bodo tožili. Ne. To pa seveda tudi pomeni, da ima neke, da ima dost močne argumente za tako trditev. Ne?
Glejte, SD Fajonova ne bo kandidirala, tako se je odločila, ne vem, po tistih napadih, tudi tam se dogajajo stvari, ampak če se vrnemo nekaj nazaj, ko Fajonova predsedniku Pahorju nekdanjemu ni dovolila vrnitve v SD. Zakaj je to mogoče? Mislim, kako komentirate? Glejte, jaz moram reči, da sem tudi že nekajkrat javno se nekoliko opredelil do tega. Glejte, Borut Pahor je oseba, ki je v Sloveniji dosegla vse, pa še kaj zraven. Ja. Od prve sestave parlamenta, pa ne vem koliko mandatov, je bil izvoljen kot poslanec. Bil je predsednik državnega zbora. Stranko SD je popelo leta 2009-2008 na čelo vlade. Dvakrat je bil predsednik države, bil je evropski poslanec. Je takega političnega mogočneža, ne, pravzaprav v Sloveniji ni, ne, ni nihče dosegel to, kar je on dosegel. Ne. Zdaj, on se je hotel, vsaj, kakor so takrat povedali, ne, nekak želel nakazu, ne, po koncu mandata, da bi se vrnil tam, ker je že bil, ne, se koncem, da je on to stranko vodu, ne, in jo je tudi prepelal do najboljšega rezultata, ne, in zdaj njemu rečeš, ne, hvala. Glede, tu moraš imeti, tu more pa nekaj v glavi takih oseb, ki tako, ki Pahorja zavrnejo, nekaj mora biti hudo narobe. Nekaj mora biti hudo narobe, ne, ker se tudi vidimo. Spomnimo se tudi, kako je prišla pravzaprav na predsedniško mesto. Ja, na zelo grd način so takrat Židana. Niso imeli nekih konkretnih pravih, ne, Židan je izgovorov. Tudi, ne, se spomnite, kaj je Židan takrat rekel? Tole je pa bodoča predsednica vlade. Ne? No, vidite, kak je ustarilo kozla, ne, če bi temu tako rekli. Ne? Ampak ona je verjetno tudi verjela. No, jaz osebno jem tako rekel, no, jaz jo ne bi rad žalil, ne, ampak jaz ne štejem, da je ona kak politični, kako ne re, mogočne odnosno, da je to ena oseba, ki bi v politiki lahko ne vem koliko dosegla. Ne? Koliko pa je recimo stranka izgubila v času njenega predsedovanja? Kar nekaj, težko rečemo, koliko je z odstotki, ne? Ampak oni so imeli že ja, tam, ne vem, 12, 13, ne vem, v nekem mandatu, v tistem mandatu med 9 pa 11 pa so bili vodilni, ne celo, ne. Ja, zgubili so se tudi pri odstotkih, vidite, a ne, kam so šli ti odstotki na vzdev, ne, kar pač seveda pomeni, da je stranka slabo vodena, vse druga ne more biti, ne. Lejte, še eno vprašanje, me zanima vaš komentar. Tina Gaber, partnerica našega predsednika vlade, ima parkirno mesto na G25 na vladnem parkirnem prostoru. Zdaj, nič spornega, če ne bi seveda si predstavljali, kaj vse bi se dogajalo, če bi recimo žena od Janeza Janše imela parkirno mesto na vladno stavbo. Verjetno bi bilo prostoru. Tam, bom rekel, en avtobus novinarjev, ne? Ja. Ki bi seveda to obsojali in ne vem kaj vse, ampak to se nikoli ni zgodilo. Ne? Ta ženska, torej ta gospodina Gaber, da ima tam parkirni prostor, ne? Ima svojega ali pač parkira tam, ker je za goste, tega ne vem natančno, ampak to je nenavadno. Ampak še najmanj problematično, ne? Zred mene ne tam parkira vsak dan, ne? Če bi predsednika vlade psila premir, in ne se vmešavala tako, kot se je vmešavala v politiko in njegove odločitve. Glejte, minister Brežan je odletel, ne, tako rekoč, kmetijska ministrica je šla in dobro obveščeni viri, kot se temu reče, povedo, da je to pravzaprav na njeno željo. Ne. In to pa, da predsednik vlade izpolnjuje želje svoje zasebne partnerke skozi vladno politiko, ne. Pa hudo, to pa poznamo z nekih sistemov, ne, romunskih, kitajskih in tako naprej. Ne. Ni normalno to. Mogoče še zadnje besede, najbolj posvečene evropskim volitvam. Kaj pričakujete, kaj priporočate našim gledalcem? Ja, prav, čez nekaj minut imam en sestanek na to temo tudi. Ne. Jaz bi si želel nekaj drugega, jaz bi si v zvezi z evropskimi volitvami želel, da Slovenci, da slovenski državljani, spoznajo pomen takih volitev. Pa jih, odkar volimo v Evropski parlament, pravzaprav slovenski državljani, volivci, ne prepoznajo pomembnosti volitev. Lejte, odstotek udeležbe na volitvah je tam, ne, pod 30. Ne. To je izjemno slabo.
Namreč vsi mislimo, ali pa večina misli takole, ne, pa kje je tisti Bruselj, pa kaj imam jaz s tem, pa kaj bo Bruselj meni, ne, in tako dalje, in tako dalje. Ampak še kako pomembne odločitve sprejema ta Bruselj. In če dalje več. In jaz pričakujem, da na neki točki, ne, bo pa vendarle prišlo do nekakšnega preloma pri udeležbi. Lejte, tudi zadnje državnozborske volitve so pokazale, da je šel odstotek ljudi, ki so šli na volitve, da je višji, ne? Da se ljudje bolj zavedajo tega, to bi se mogli zavedati tudi v Evropi. To je ena zadeva, zato seveda poziv vsem, ki imajo volilno pravico, da gredo na volitve. Ker to pomeni veliko, kljub temu, da ljudje mislijo, da ne pomeni nič, ne? Taka udeležba. Ne? Ampak vsak glas bo štel, ne? Vsak glas bo štel. Pa še nekaj bi si želel, ne? Da se na splošno evropsko volilno telo in posledično sestava Evropskega parlamenta nagne v desno in seveda približa klasičnim evropskim vrednotam, klasičnim civilizijskim vrednotam in da Evropa ostane Evropa, ker jaz ne vidim, če bo šlo tako naprej, tudi sam ne vidim, kako ne rečem, perspektive take Evrope, ne? Če bo politika taka, kakršna je v veliki miri bila do zdaj. Ampak recimo samo to še, zdaj ljudje ne grejo zato, ker Slovenija pač ima malo poslancev, ne? Nekako ni enakopravna v tem odločanju, ne? In zdaj tudi zato ljudje ne grejo v volitve in ne verjamejo, da lahko na kakršenkoli način vplivajo. To je res, ampak glede, Nemci, Francozi, Španci vam bojo rekli pa obratno. Ne? Glede na število prebivalcev imate vi, dragi Slovenci, veliko preveč poslancev. Ne? Aha. Glede na število prebivalcev. Ja. Ne? Res je, da 9 glasov mogoče ne pomeni ne vem kaj, ne? Ampak pri neki vključevanju skratka te grupacije, ki so v Evropskem parlamentu, pa 9 poslancev lahko meni tudi veliko. Ne? No, seveda lahko premaknejo jeziček na tehnici. Ne? Ja, seveda ga lahko premaknejo, absolutno. Hvala lepa za te odgovore. Hvala tudi vam. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. Ostanite v naši družbi še naprej in lep pozdrav.